Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Tudi danes je z menoj en poseben gost, to je Marko Podgornik Verdev. Lepo pozdravljeni. Dobar večer ali dober dan, bravo. Torej, znani ste kot uspešen podjetnik, kot šef, ki ga ni daleč na okrog, pa tudi po svoji prav zanimivi, če lahko tako rečem, osebni zgodbi. Ja, znan sem po marsičem, nekateri, ja, tako kot ste rekli, pravijo po svoji osebni zgodbi, kot uspešen podjetnik. Trudim se delati dobro in če me ob tem kdo prepozna, je še toliko bolje. Zdaj, če se vrneva najprej v vaše otroštvo, ste mogoče takrat sanjali, da boste nekoč imeli svoje podjetje. Kakšne so bile vaše želje? Kot otrok sem bil mogoče zelo, bom rekel na začetku, kot sem bil malo bolj zmeden. Nisem vedel, kaj bi v življenju počel. Nekaj časa sem si želel biti kuhar, kasneje učitelj. Me je pa potem pač pot pripeljala v podjetništvo, ki ga prej nisem poznal, dokler nisem začel v tem delati. In sem se odločil, da pač nekako v tem ostanem. Vedno sem si pa kot otrok predstavljal, da sem sposoben narediti nekaj velikega, nekaj, kar bi pač pustilo nek pečat. Nikoli nisem vedel, kaj to bo. Ampak vedel sem pač, da nekaj bo in ker mi je pot vedno zanimivejša od rezultata oziroma od cilja, pač uživam na tej poti danes. Kaj pa ste pravzaprav po izobrazbi? Po izobrazbi sem gimnazijski maturant, ki ima sicer 5 indeksov fakultet, ampak nobene diplome. Za uspešno podjetje, ki ima številne zanimivosti, kar se tiče zaposlenih, od tega, da imajo neomejeni dopust, do tega, da lahko seboj v službo pripeljajo kar hišne ljubljenčke. Kako ste prišli do tega? Na podlagi idej sodelavcev, pa tudi na podlagi tega, da si želim, da podjetja niso več, da podjetje pa zasebno življenje ne predstavlja več eno bele kombinacije, to pomeni doma mora biti tako, v službi je drugače, ampak da se ta dva svetova probata nekako združiti, in da smo takšni, kot smo doma, lahko tudi v službi. Kaj pomeni, če rabim prosto in si pač lahko vzamem dopust, koliko ga potrebujem. Če imam doma psa, zakaj bi pes moral biti 8 ur ali pa 10 ur na dan sam doma, če je lahko z mano v službi. In pač iz čisto humanih razlogov, da probam narediti podjetje bolj domače, bolj prijazno zaposlenim in da so v bistvu zaposleni bolj srečni v njem. Bi lahko rekli, da je morda ravno to recept za uspeh, pravijo srečen delavec? Do uspeha se da zagotovo priti na več različnih načinov. Naš način je eden od načinov in verjamem, da na kratek rok si lahko celo bolj uspešen z manj srečnimi ljudmi. Na dolgi rok je pa zagotovo uspešnost pogojena z srečnimi ljudmi, zadovoljnimi ljudmi in se mi zdi, da je to potem tisti pravi recept, ampak še nekaj drugega bi mogoče tu izpostavil, kaj je uspeh, ne? Ali so uspeh finančne številke, zame je večji uspeh pogledati 160 svojih nasmejanih sodelavcev. To je moj osebno večji uspeh kot delati milijone. Posebno je tudi to, da ste jim rekli, naredite si svoja pravila. Ja, mi imamo ravno zdaj, danes, ravno par minut nazaj sem dobil mail, spet prenavljamo pravilnik o delovnem času, iščemo alternative za delo na domu, za tiste ljudi, ki so recimo v skladišču, pa ne morejo delati od doma in ravno smo oblikovali ekipo sodelavcev, spet povabili smo vse zaposlene, se pač odzovejo, da naredimo delovno skupino, ki bo postavila pravila. Namreč jaz svojih pravil ne rabim, pravila oziroma kak bi naj delali, rabimo vsi kot ekipa in seveda sodelavci najbolj vejo, kaj rabijo in kak bodo dosegli največ, ob tem, da bo imeli največ prostega časa. Zdaj morda so pomisleki, da bodo delavci to izkoriščali. Kaj vi opažate? Vsak človek zdravega razuma se zaveda, da je treba nekaj narediti in nekaj zaslužiti, da lahko potem uživaš. To veva tudi mi dva oba. In človek, ki se tega zaveda, je dovolj odgovoren, da ve, da če bo samo koristil ugodnosti, brez da bi kaj dal skupnosti, bo to zelo kratko trajno in ljudje se pred nas zavedajo, da moramo nekaj zaslužiti, da lahko potem to koristimo. Tako da so zelo odgovorni.
Za v enem vaših intervjujev sem prebrala, da ste dejali, da je potrebno vsakem delavcu poiskati njegov talent, tisto njegovo močno stran. Je morda to napaka številnih delodajalcev, torej da ne poiščejo tega svojem zaposlenem? Veste, v poslovnem svetu je veliko krat tako, da vodje, pa ne bom rekel vodje, menedžeri iščejo ljudi, ki kar najboljše pašajo v neko delo krog, za neko delo in se potem osredotočajo na to, da tega delavca probajo maksimalno izkoristiti, če je dober. Meni se pa zdi, da je vsak človek dober in da je treba pri vsakem najti potencial, v čem je najboljši in potem dati primerno delo. In če delaš na dolgi rok, je to zagotovo boljše. Za pred kratkim ste imeli ob prevzemu nagrade v Ključi en govor, ki je, če lahko rečeva, oči odprl marsikomu. Tam ste spregovorili tudi o spolni usmerjenosti, pa o presodkih glede videza. Ja, dobili smo nagrado Združenja menedžer, Ključi vse za leto 2022. Govor je bil res, mogoče ja, govor je bil namenjen tisti družbi, ki je bila na menedžerskem kongresu. Zgodilo se je to, da je govor bil posnet, postal viralen, ima več kot 100 tisoč ogledov in da, govoril sem o tem, da o čem govori v bistvu nagrada vključi vse, da vključuješ vse ne glede na starost, izobrazbo, spolno usmerjenost, izgled, vero, kulturo in tako naprej. In htel sem pokazati skozi svoje oči, skozi svojo osebno zgodbo, da je res lahko si vključen tudi v poslovni svet, pa tudi če spiš z moškim, če si potetoviran ali pa če se ne oblačeš ravno poslovno. To je bila moja želja. Torej, vaša spolna usmerjenost. Nekoč ste bili poročeni z žensko, danes z moškim. Ste vso življenje torej bili, ne vem, biseksualec? Jaz se zelo izogibam, da bi se predalčkal, da sem biseksualec, ali sem homoseksualec, ali ne vem, panseksualec. Jaz sem človek odprte glave, ki želi uživati življenje in zaljubiš se v človeka, ki ti, ne vem, kot se ti pač zgodi in zdaj je to ženska ali moški, pri meni je pač možno oboje in ne bi želel, če želite, da rečem, sem biseksualec, bil že odvedno, ampak raje rečem, da sem odprte glave in odprtega duha. Ko ste spoznali vašo bivšo ženo, ste že vedeli torej, da vas zanimajo tudi moški, ja, je tudi ona... Tudi žena je vedela takoj. Mislim, povedal se mi seveda, zato ker se mi zdi, da kaj je, da je temelj vsake dobre zveze zagotovo iskrenost in odkrit odnos med partnerema, ki bi naj bila ne samo partner, ampak tudi najboljše prijatelje. In najboljšemu prijatelju se zaupaš. In kako je takrat ona to sprejela? Tudi moja bivša žena Mateja je zelo odprte glave in je bilo pač, zaljubila se je v mene, ne v to, s kom jaz imam spolne odnose, tako da. Je sprejela, seveda. Torej, po ločitvi ste spoznali vašega sedanjega moža? Ne, pred ločitvijo sem spoznal enega fanta, v katerega sem se zaljubil in po 15 letih zakona povedal ženi, da so pač moja čustva našla drugo pot. V bistvu se je to zgodilo tudi njej skoraj istočasno in sva se razšla zelo sporazumno in prijateljsko. Sva še danes prijatelje, zelo dobro. Zdaj vaš mož je kar 19 let mlajši od vas. Tudi tukaj ljudje znamo veliko krat se obregniti ob to starostno razliko. Ljudje se obregnemo ob marsikaj, kaj delajo drugi, namesto da bi pogledali vase in delali bolj na sebi. Leta so številka, jaz bom letos 50 let star, zdi se mi, da sem v najboljših letih, da najbolj uživam in to, da je moj mož mlajši 19 let od mene. Veste, spoznal sem človeka starega 40 let, ki je bil na nivoju 15-letnega otroka ali pa nekoga, ki je pa star 30 let, pa je tudi lahko na nivoju 50-letnika. Tako da leta res se mi ne zdijo pomembna. Zdaj ste oče 3 sinov. Kako pa ste njim povedali, vas je bilo morda strah zaupati to, da ste našli torej novega partnerja? Ne, nikdar me ni bilo strah zaupati drugim, tudi otrokom ne. Otroci so to zelo pozitivno sprejeli, otroci pa sprejmejo. Veste, otroci so zelo odprti in iskreni in nimajo predsodkov in nimajo predstav. Mi jim damo te predstave. Ne? In če se v družini pogovarjamo, da je normalno samo, če sta moški in ženska skupaj, potem otroci tudi to verjamejo. Če se pa v družini pogovarjamo, da so vsi odnosi lahko dobri, ne glede na to, s kom ga imaš, potem pač otroci verjamejo in so naučeni tako. In jaz s tem, oziroma mi v družini s tem nismo imeli težav. Je pa res, da me je strah bilo bolj povedati tistim ljudem, ki so od mene pričakovali kaj drugega.
Pa ne zato, ker bi se bal zaradi sebe, ampak zato, ker sem avtomatsko s tem, ko sem povedal mami ali pa očetu, pač nekoga razočaral, ker je pričakoval, da bo njegov sin šel po drugi poti. Torej ste razočarali svoja starša? Jaz bom rekel tak, z mamo in očetom imam odlično odnos, nisem jih razočaral, ne? Ampak vse veste, za svoje otroke si želim, da imajo družino, da bo imel nekoč vnuke, ne? In svet, otroci vejo, kakšna so pričakovanja staršev in svet, takrat, ko rečeš staršu, veš kaj, jaz pa ne bom imel vnukov, dobro, jaz sem, imam otroke, ampak kadarkoli greš na neko pot, ki je starši ne pričakujo, so svet lahko rahlo razočarani. Moji starši mislim, da niso razočarani in so ponosni name. Tudi danes. No, verjetno je bil začetni šok, pa sta mogla to... Začetni šok pa je zagotovo. Predelati. Tudi njegovi starši so to sprejeli? Ja, nimamo nobenih težav, vsi se dobro razumemo, se tikamo, smo zelo homogena in prijateljska družina z vsemi. Zdaj partneri lahko tudi posvojijo recimo otroka, pa se pojavlja tisti strah, kaj bodo drugi rekli. To je tisto, kaj je najpogostejše. Ste vi morda, ne vem, svojim otrokom pripravili na to, kaj bodo lahko drugi govorili, morda v šoli? So bili kdaj tarča kritik? Bili so tarča posmehov, tarča kritik. O tem smo se dosti pogovarjali. Ampak zdelo se mi je najpomembneje, da otroke naučim dvoje. Prvič, da razumejo, da njihovi sovrstniki niso hudobni, ampak da to, s čem jih zbadajo, prenašajo iz njihovih družin. Torej, da imajo take starše, ki pač vzgajajo, da je to, da imajo očeta, ki je zdaj poročen z moškim, pač nenormalno. Torej, to sem jih naučil in kot drugo sem jih naučil, da se znajo sami braniti. To pomeni, da se znajo postaviti po robu in se v bistvu zaščiti, da jih to ne prizadene. In vem, da mi otroci večkrat povejo, da če jih kdo zbada, zdaj se je to sicer po vseh teh letih že nehalo, da se znajo postaviti po robu in udariti nazaj z besedami. Pred leti, ko je prišlo do tega, da se isto spolna partnera lahko poročita, tudi vi ste se poročili, povejte mi, kako je bila videti vajina poroka? Najina poroka, oba sva bila v belo, bilo je 20 belih labodov, hecam se. Midva sta se poročila v času korone, gej poroke si vsak predstavlja nekako, da je to zdaj nekaj drugega. Poročila sva se v času korone, mislim, da bo čez 14 dni, bo sta minili 2 leti. In na neko, mogoče bom rekel, celo najino srečo, željo, je bila možna poroka samo s partnerjem, pred matičarjem, torej tudi brez poročnih prič. In ker mi dva nisva želela s poroke delati neke glomazne zgodbe, sva pač 21. januarja 2021, ker so se številke poklopile, pač šla na matični urad, se poročila pred matičarjem in potem družino povabila na kosilo in to je bilo to. Kaj pa medeni tedni? Medeni tedni so bili pa na Zanzibarju, potem kasneje, ampak bolj kot izlet, kot pač v času korone se ni dalo potovati, Zanzibar, Tanzanija je bila edina država, ki je bila zelo odprta in sva izkoristila in za 14 dni pobegnila na lepše. Dejali ste, da se svojo bivšo ženo še vedno razumete. Zasledila sem, da tudi se skupaj na kakšno potovanje odpravite in tudi to je tisto, kaj mogoče nam je nekoliko nenavadno, da se partnerja bivša dobro razumeta, nove družine. Veste, kak je moje mnenje je, če sem nekoga nekoč imel rad, pa ne samo rad, če sem nekoga bil zaljubljen, ga ljubil, ga ne morem potem sovražiti. Sploh ne zato, če mi nič slabega ni naredil, če je pač odločitev, da z nekom več skup ne živim, pač ne, taka odločitev. In se mi je zdelo to, se mi je zdelo in se vsemi bivšimi vrejo razumem, ker ne vem, zakaj bi bil skregan. Izleti, da gremo skupaj na izlet, so pa čisto iz čisto pragmatičnih razlogov, namreč, če gremo vsi skupaj na izlet, ne pomeni, da smo skupaj v istem hotelu ali pa v isti sobi, lahko tudi pomeni, da smo skupaj na dopustu na istem otoku, na različnih 2 lokacijah, pa si malo otroke delimo in smo recimo 14 dni skupaj na morju, otroci so 14 dni na morju, mi smo vsak en teden, imamo mi 2 otroke, en teden ima žena otroke, malo se vmes menjamo, v bistvu si naredimo izlet oziroma potovanje prvi cenovno bolj ugodno, ker nas gre več skupaj, otroci so 14 dni, mi smo 14 dni, imeli smo tudi primer, da so šla midva z otroki za en teden, pa je potem prišla Mateja, pa jih je prevzela, pa so bili otroci 14 dni, pa smo se križali, gledam na to zelo pragmatično, ker je pač boljše in lažje in bolj enostavno nam je tako.
Ko sta se poročila, ste se odločili, da to novico tudi javno objavite. Morda ravno zato, ker ste želeli korak dlje, da se tabuji rušijo. To je en del, ampak bolj kot to, da bi želel podirati tabuje, se mi je zdelo, vsak heteroseksualni par objavlja svoje fotografije, objavlja svoje dogodke, objavlja na družabnih omrežjih vse, kaj se jim v družini dogaja, objavlja sliko v objemu, objavlja sliko poljuba. Poglejte, koliko poročnih fotografij heteroseksualnih parov je, ko se poljubljata. In meni se je zdelo, da to, da jaz zdaj živim, pa da sem se odločil, da imam fanta, da moram zaradi tega poravnati drugače, se mi ni zdelo logično. Ne? Če sem prej lahko objavljal svoje življenje s ženo, ne vem, zakaj ga zdaj ne bi smel z možem. Po drugi strani se mi je pa zdelo vedno tudi to. Vodim podjetje, kjer imam zaposlene ljudi in če do njih nisem iskren in mi ne morejo zaupati, potem jih ne morem voditi. In da bojo ljudje šušljali, ne, ko se ločiš, se to sve razve, ne, in da se bo potem, kaj misliš, da je sam, ni sam, in da bo 500 vprašanj, tako je pa vse na en mah razrešeno, vsi so zvedeli, da sva se ločila, da imam fanta in da sem očitno zdaj pač postal gej. Ne, in to je bilo, na firmi je naredilo fuf in je bilo to v 5 minutah, so se vse zmenili in je bilo konec. Ne. Če bi pa to skrival ali pa tajil, bi pa se to še kar nekaj časa, ne, kaj misliš, pa je z onim, pa ni, pa kaj pa baje, pa. Tako pa besedice bojda oziroma poštarsko baje, veš, da sem slišala, veš, da se govori, tega ni bilo in tega sem se želel izogniti. Dejali ste gej, slišimo še marsikaj drugega, recimo peder, vas to prizadene? Ne, jaz sam sebi pravim ponavadi, da sem peder, mi dva z Gašperjem so bili vedno rečeva, da smo pedra in tudi najraje pripovedujem vice o pedrih. Ne, mene prizadene, kadar je to mišljeno od kogakoli, kot žaljivka, ali pa nek slabšalni pridevnik, se mi vedno zdi, da ima težavo tisti, ki s takimi besedami in žaljivkami operira. Mene pa to, in da to pove več v tistem, kot pa v meni, tako da me ne prizadene. Kaj pa, če vas vprašam za parado ponosa, kaj menite o paradi ponosa? Parada ponosa je prav, da je, ker, veste, veliko ljudi misli, da bi želeli gej ali pa LGBTQ skupnost doseči nekaj posebnega, pa da bi želeli biti nekaj posebnega. Gre samo za to, da želimo imeti enake pravice, kot jih ima vsak državljan. Pa bom povedal na zelo enostaven način, če zbolim, pa se je treba odločati o mojem življenju, ali me bo operirali ali ne, se pač edini človek, ki se o tem lahko odloča v takem primeru, moj partner. In če ne morem skleniti zakonske zveze in ne morem, država ne prizna, da imam fanta kot partnerja, potem pač več ne more nihče odločati o mojem življenju ali pa celo podedovati nekih stvari, odločati o otrocih in tako naprej. Tako da parada je nastala iz tega in želi, da imamo vsi enake pravice. Da pa je parada ponosa postala parada, če se včasih pošalim, pustna povrka, da se ljudje našemijo, se mi pa ne zdi primerno, ker se mi zdi, da s tem LGBTQ populacijo delajo več škode kot koristi. Morda napačni vtis javnosti. Ja, to se mi zdi, ne, da bistvo poveda, da želimo enake pravice nizko s to, da jaz hodim v krilu, pa ne vem, če enke to lahko odgrem že danes. Ne? To mi doben ne prepoveduje. Tudi, če sem straight oseba, heteroseksualno se lahko oblečem ravno, kaj mi paše. Zdaj, ko sem malo brskala v vašem podjetju, sem zasledila, da imate tudi LGBT certifikat. Res je. Veste, mi želimo res ljudem pokazati, da se da tudi drugače, da ni nujno vedno iti po isti poti, torej strogo poslovno, kjer se pogovarjamo samo o službi, ampak da lahko naredimo vse skupaj malo bolj sproščeno in privabljamo različne tipe ljudi, za katere želim, da se pri nas počutijo varno. In če nekdo spada v LGBTQI populacijo in se tudi ne želi javno izpostaviti, torej ni avtiran, ne vejo zanj, je vseeno pri nas se počuti malo bolj varnega, zato ker vedo tudi, če bi se zvedlo, če bi bil šikaniran, lahko stopi do svojega šefa in reče, veste, mi pa smo LGBT prijazno, jaz imam težave. In s tem želimo samo povedati vsem sodelavcem, da sprejemamo vse in da želimo, da smo vsi enakovredni. Je pa vseeno s tem, ko ste se odločili torej javno priznati o svoji spolni usmerjenosti, to vplivalo na vaše podjetje. Dobili ste celo na svete, naj tega ne počnete. Ja, res je. Po prvi fotografiji takrat je bilo, naj to umaknem, naj o tem ne govorim, ampak meni se je zdelo, mislim, to je moje življenje, noben mi ga ne plačuje, noben mi nič ne da in o svojem lastnem življenju bom odločal samo in izključno jaz.
pa ste imeli zaradi svojega videza, imate več kot 40 tetovaž, morda v službi še kakšno drugo težavo? Težav nimam, se pa zgodijo kakšne prigode ali pa pripetljaji. Te pa dajte nam kakšno zaupati. Zdaj, eno od tatujih po tistem parkiranju avtomobila je v govoru vključi vse, da se ne bom ponavljal. Bi mogoče eno zanimivo, ki govori in o tatujih in o celem mojem videzu, je pa bilo nekaj, kar precej let nazaj, ko smo imeli eno službeno zabavo in je v enem mariborskem lokalu in je samo ena kolegica sodelavka dobil dogovor, da bo samo ona naročevala pijačo. Potem, ko je že se večer prevesil v noč in kolegice nekaj časa ni bilo, za mizo sem jaz želel naročiti pijačo, bilo naslednjih 70 takrat zaposlenih tam in pride na takrat in pravi, da mi ne smeje dati pijače, ker pač nimam pooblastil, da naročam pijačo za nas. In sem rekel, veste, jaz pa imam, jaz pa lahko naročim, ne, ker vseeno. Pa žensen kolegice ni, pa pravi, ja, kaj pa si ti, ne? Tu, da lahko naročaš prvem direktor, pa je se mi nasmejal, mi je potrepljal po rami in je rekel, ja, danes je že vsak direktor. No, kasneje je potem kolegica, ko je prišla, je rekel, ne, da je že taka sila nastala, da se že celo en izdaja za direktora in potem je vprašal, kdo je ta rekel, da je direktor in je pokazal na mene, je kaj je ta pa je res direktor. No, in se je prišel pravičiti, ampak to je bilo vse skupaj zelo simpatično. Ne. Takih prigod je ogromno, ko ljudje ne povežejo z videzom tega, kar počnemo. Ko ste omenili videz, veliko date na svoj videz, pa tudi ne zanikate kakšnega lepotnega popravka? Ne zanikam lepotnega popravka, lepotni popravek imamo vsi, tudi vi imate nalakirane nohte pa našminkane usnice. Ne zanikam, da uporabljam malo hialuronske kisline pa botoksa in menim, da tisti, ki nima lepotnih popravkov, ne vem, je samo jamski človek, ne, ostali že frizura, že to, da hodimo k frizerju, da damo nekaj na oblačila, na tatuje, na ne vem kaj vse, je spreminjanje sebe, so lepotni popravki, tako da nimam s tem težav. Zakaj menite, da smo še vedno tako stereotipni? Stereotipni smo po eni strani, se mi zdi, da je to čisto, počnejo naši možgani nezavedno, namreč, veste, vsako stvar poznamo in obliko, barvo, okus, von, velikost, ne? Če pa ne, in tudi če vidimo, povejo, če vidimo 10 brezdomcev, vsi, če zapremo oči, vsi vemo, kako brezdomci, imamo neko predstavo o brezdomcih, ne? In naši možgani, ko vidijo potem človeka, ki je podobno oblečen kot ti brezdomci, čeprav nimamo domenih drugih podatkov, si možgani pač te podatke, ki nam manjkajo za polnijo iz preteklih izkušenj in seveda, če vidite razcapano oblečenega človeka, boste logično takoj pomislili, da je brezdomec. Tako da jaz mislim, da to ni nič narobe v tem. Bolj pomembno se mi zdi, da po videzu in po stereotipih se ne obnašamo. To pomeni, da tudi če vidim nekoga, da je raztrgan ali pa oblečen, ali pa nima urejene frizure, da ne pristopim do njega in se ne obnašam do njega, kot da je brezdomec ali pa zaničevalno, ampak da ga vseeno spoštujem kot človeka. Tudi vas kot direktorja v oblekah ne bomo kaj pogosto služili? Ne, mene boste zelo težko videli, ampak vse pravim, ne zamerim nikomu, ki me ne prepozna kot direktor, ker se mi zdi logično, da vsi vemo, da večino direktorjev poznamo v oblekah, kravatah in srajcah, me pa zelo prizadene, če se ljudje do mene obnašajo, kot da sem manj vreden, zato ker pač ne zgledam dovolj vredno. Za ene teme bi se rada ob koncu še dotaknila dobrodelnost. Tudi temu dajete velik pomen. Celo nekoliko razgalili ste se za dobro. Aha, tam smo pri koledarju. Ja, zdi se mi, da dobrodelnost gledam zelo na široko in gledam na to, kot to, kar res beseda pomeni. Dobro delo. In se mi zdi, da tudi vodenje podjetja in to, kar počnemo v podjetju, je na nek način delamo dobro za ljudi, učimo druge podjetnike, da se da tudi drugače. Seveda pa zelo rad in se mi zdi, da je dolžnost vsakega, ki želi, da se mu reče človek, ne pa samo homo sapiens, da pomaga drugim, če le lahko in tudi tisti, ki nas je narava, mogoče, če se smem tako izraziti, obdarila z malo več inteligence ali pa smo sposobni ustvariti malo več, se mi pa zdi, da je res naša dolžnost, da pomagamo tistim, ki jim to ni bilo dano. Zdaj, če pa vzameva vso vaše življenje, lahko rečeva, da ste človek, ki je porušil in ruši številne stereotipe.
Jaz zgleda tako, čeprav to ni bil nikdaj moj namen. Moj namen je vedno bil samo to, da živim tako, kot živim. In ko sem prvič bil nekje javno izpostavljen in ugotovil, da to, da moj stil življenja in to, da javno o tem govorim, zna marsikomu odpreti oči oziroma mu pomagati ali pa dati navdih, da tudi sam naredi korak naprej v tej smeri, se mi je zdelo, da je to tista nagrada zame, ki mi največ pomeni. In tudi, če samo enemu človeku pomagam, da naredi miselni preskok, se naredi ogromno in v bistvu vse te stvari počnem bolj zato, ne da rušim stereotipe, ampak da drugim odpiram oči. Na koncu bi vas prosila morda kakšno sporočilo globoko za naše gledalce. No, globoko sporočilo. Želel bi si, da bi se ljudje ukvarjali čim manj z drugimi, ampak čim več seboj. Da bi se končno vsak človek naučil, da mora najprej sebe sprejeti, da šele potem bo lahko sprejel okolico in da bi res postali kot družba bolj povezovalni in bolj sodelovalni in bi razumeli, da smo na tem svetu tako prekleto malo časa, da se dajmo imeti takrat, ko smo tu fajn. Najlepša hvala, da ste bili moj gost. Upam, da so se gledalci iz njega kaj naučili iz najnega. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.